Upam, da me tokrat niso prekinili. Dvakrat so se vmešali, takoj ko sem odprl tako imenovani live, javljanje v živo. Dvakrat so se vmešali, kao da nimam povezave internetne in take neumnosti, ne? Ampak jaz imam več naprav in na tej napravi mi to piše, ostale naprave mi pa delajo brezhibno, tako da me ne morejo prevarati koščejske prostitutke. Dobrodošli, bratje in sestre. Petek je, 4. november, ura je 18:31. Slava Vsevišjemu, slava rodu, slava veliki pan slovenski domovini. Naši bratje in sestre so danes dobili kontejner pred skupščino v Beogradu, tako da vsaka čast, ne bo jim treba zmrzovati zunaj čez zimo. To je velika pridobitev. Moram vas obvestiti, tiste, ki ste iz Slovenije, vas moram obvestiti o tem, da se pravi privremena narodna skupština naroda dostojnog Srbije i privremena narodna vlada Republike Srbije, bom kar v original govoril, saj je vsakemu razumljivo, financira sama. Se pravi, da ni na plačilni listi nobenega gospodarja ali lastnika. In ista situacija je v Sloveniji. Mi, domorodni, se financiramo sami. Tudi ljudska pisarna se financira sama. To, če se človek ali skupina financira sama, je edini garant za vsakega skeptika, ki lahko pride do ugotovitve, da ne delamo po tujem diktatu, ker tuji diktat je tisti, ki diktira vsem politikom, vsem javno nastopajočim osebkom in drugim izdajalcem slovenskega ljudstva. Zapomnite si še enkrat moje besede. Vsak izdajalec slovenskega ljudstva ali vsaka skupina izdajalska je financirana od svojega lastnika in svojega gospodarja. Ne moremo govoriti o svobodi, če nas nekdo financira in mi delamo na račun nekoga, v imenu nekoga in tako naprej. Se pravi, to tudi spada pod samooskrbnost. In ne moreš biti neodvisen, ne moreš biti suveren, če si na plačilnem spisku izdajalcev slovenskega ljudstva. Toliko za uvod, toliko za uverturo. Kaj je živ človek? Ljudje imajo popolnoma napačno predstavo o tem, kaj pomeni biti živ človek. To ni nekdo, ki je šel zdaj živeti, ki se odrekel vsega in šel živeti v Kočevski Rog. Popolnoma napačno predstavo imajo o tem, kaj pomeni biti živ človek. Isto imajo popolnoma napačno predstavo o tem, kaj pomeni biti domoroden. Jaz kot živ človek, lahko govorim samo iz svojega primera, jaz normalno živim po kriterijih, ki si jih sam določam. In jaz sam odločam, kako živim, s kom se družim, nobenega šefa nimam, nobenega gospodarja. In se lahko združujem ali razdružujem s komerkoli ali s čimerkoli v skladu s svojo svobodno voljo. Z drugimi besedami povedano, jaz sem svojepraven. Edino, kar mi je prepovedano,
kršiti, je naravno pravo. Pa nič drugega. Zame drugo pravo ne obstaja. Lahko se svobodno gibljem po celotni zemeljski obli, ker imam pravico, saj je moj dom mati zemlja. To je pa visoko iznad napačnih pojmovanj in iluzornih predstav tako posameznikov kot skupin. Nekdo, ki pristopi domorodni skupnosti, je pač pristopil k domorodni skupnosti, mora se razglasiti še za živega in normalno živi naprej. Razumete? Samo to je potrebno dojeti. Nam ni treba nobenih simbolov, nobenih znakov, ničesar takega, s čimer bi mi bili drugačni kot naši bratje in sestre, živeči kjerkoli. Kajti tu gre za stanje duha in za stanje zavesti. To pa z materialnim nima nič skupnega. Tudi naša telesa, nas, ki smo se osvobodili, rabijo vodo, rabijo hrano. Dostikrat rabijo usluge antisistema. Vendar mi kot zavestna duhovna bitja od tega nismo odvisni. Zato je samooskrbnost tako pomembna. Vse drugo, kar ljudje razmišljajo o nas, so iluzorne predstave. To ni realno. Karmen Kastelic, hvala, da si mi to vprašanje napisalo oziroma to trditev. Ampak Miran, zadnjič te niso spustili v Srbijo. Pred vse višjim so odgovorni za to, ker so meni kratili pravico do svobodnega gibanja. So pač ukrepali, me pač niso pustili, jaz nisem želel narediti konflikta, naredil sem pa molitev, hvala vse višji. Kaj bo z njimi? Pa ne bom se s tem bremenil, pa nisem tako glup, da jih bom ali sovražil, ali da bom kakorkoli nastopil proti njim, postopal, iskal neko pravico na nekih mednarodnih sodiščih itd. Zakaj? Pa saj Logos vse vesolja ureja vse. Me pač niso pustili, pa sem se znašel, pa so moji bratje in sestre, oziroma moji bratje, nažalost sester ni bilo, v rekordno hitrem času prišli iz Beograda na hrvaško stran. Jaz niti vedel nisem, da je hrvaška meja pedersko-lezbaške Evropske unije, da je to Schengen. Jaz sploh vedel nisem to. To mene ne zanima. Za mene meje ne obstajajo. Ker sem pa bil tretiran tako, kot sem bil, pa sem se izkazal za živega človeka. Ni moja karmična odgovornost, sem se znašel, pa smo se lepo imeli na hrvaški strani. Tako funkcionira človek, živ človek. To, da so pa oni delovali kot služba, kot institucija, v nasprotju z naravnim pravom, vsi, ki so pri tem sodelovali, nosijo direktno karmično odgovornost. Stvari so čist preproste. Ni meni treba iti z nikomer v konflikt. Zakaj bi pa šel? Kaj bi pa jaz imel od tega? Kako satisfakcijo lahko dobim? Tako da, Karmen, hvala za trditev. Če je nekdo glup, tupi, neupotrebljiv in ima zoženo zavest, je še zmeraj delujem iz ljubezni
iz polja ljubezni in iz polja razumevanja. Jaz bom zdaj še povedal, kaj je bilo recimo po dogodku na srbski meji. K meni ste prišla komandir in pomočnik in sta se mi opravičila. Sta rekla, da ono budalo nešto shvaća, pa samo bi mahnu rukom i pustio bi te. Mislim, da sem vse povedal. Gremo naprej, bratje in sestre. Se pravi, biti živ človek sploh ni neki bu in neki tabu. Samo živiš po naravnem pravu in nikoli nikomor ne storiš nič česar takega, kar ne želiš, da bi drugi storil tebi. In to je dovolj, to je vse. Drugače pa lahko mirno giblješ med ljudmi. Lahko koristiš ceste, ulice, avto. Mi imamo svoje tablice, živi ljudje. Jaz tega, ker je prezgodaj še, ne prakticiram. In to iz preprostega razloga, ker če bi zdaj dal gor tablice naše skupnosti na avtu, bi imel probleme. Tako bom pa, ko bom imel čas, obiskal vse policijske postaje in jim lepo pokazal papir in naj mi podpišejo, da sem jih prišel obvestiti, da uporabljam javne poti, javne ceste s tem in tem prevoznim sredstvom, do katerega po naravnem pravu imam pravico. Upam, da sem tu pojasnil stvari, ki ljudem še niso jasne, sicer pa dokler sem utelovljen, lahko imam in dokler mi je to dopuščeno live okolkorkoli, pa lahko vsako temo posebej obdelam. Zakaj? Da bi vam bilo jasno, bratje in sestre, in tistim, ki me ne spremljajo. Vračam se na bistvo. Se pravi, bistvo oziroma prioriteta je ta, da čim več posameznikov znotraj administrativne meje Slovenije in tudi izven nje pristopi k domorodnim skupnostim. Dobil sem od naše sestre, ne bom zdaj obelodano, katera je, po mailu sledečo stvar, pa jo bom prebral, skupaj s komentarji, mojimi, bom komentiral sproti. Kako pristopiti do ljudi? Prvič, delujmo iz polja ljubezni. Četudi se zavedamo, da nas čakajo morebitni težki časi, je potrebno ljudem pokazati luč v tej temi, da se bodo lažje odločili in da bodo sledili. Komentiram svojim srcem in svojim notranjim porivom, svojim globokim spoznanjem, ne drugim ljudem. Da bodo sledili svoji duši, kajti duša je primarna. Kakšen je simptom v Sloveniji, pa ne samo v Sloveniji? Ego duši vse porive duše. Ego teroristični ego Jaz pa mislim, da. Kaj pa če? Duša ves čas tli, gori, ego jo duši. In to je treba preseči. Gremo naprej. Hkrati pa na energetskem nivoju ne smemo fiksirati ničesar, oziroma hkrati pa na energetskem nivoju ne smemo fiksirati, česar si ne želimo. Tako da tisti, ki še razmišljate v strahu, kaj pa če, radirajte, kaj pa če, duša želi to, jaz želim to. Na ta način ne ustvarjate nasprotnega pola, ki bi vas oviral pri tem, da storite to, kar je prav, kar je treba. Mi si želimo svobodo.
To je naša stvar, ki jo predstavlja domorodna skupnost oziroma vse domorodne skupnosti. Se pravi svoboda, osvoboditev od torture, od fašizma, od cepljenja, od vsiljevanja česarkoli, od kogarkoli. In da živimo v skladu s svojo vestjo. In domorodna skupnost to omogoča. Drugič, motivacija ljudi, svoboda. Ljudi je potrebno spodbuditi, da na srečanja v živo ali virtualna srečanja povabijo vsaj enega novega človeka, ki bo slišal informacije. Tukaj lahko vsak povabi človeka tudi k sebi domov, na čaj recimo ali pa na kavo, in skupaj lahko poslušamo ali Zoom predstavitev ali karkoli drugega. Sami lahko ocenimo, a je ta človek primeren za to ali ni. Kajti nekoga, ki je tam globoko z glavo not, v blatu, ki je brez veze vabiti na kavo ali pa na čaj, to ste tisti, ki ste že poizkušali kao ozaveščati ljudi, doživeli, da so vas imeli za budalo in tako naprej, pol so vas pa za hrbtom opravljali in ne vem kaj še vse. Se pravi, dobro je treba oceniti, komu prenesti sploh to znanje oziroma vedenje. Gremo naprej. Tretjič, usklajevanje in osebna rast znotraj obstoječih struktur. Če mi, predstavniki, nismo povezani in složni, se to neverjetno hitro odrazi na vseh ostalih ljudeh, čeprav jih ne poznamo in oni ne poznajo nas. Vsi rastemo in se razvijamo. Vsak od nas mora delati na sebi oziroma v sebi in s svojimi vzorci, ki so prav tako posledica delovanja sistema, ki ga jaz imenujem antisistem. Z drugimi besedami, vsi smo bili programirani, vsi smo pod kontrolo uma živeli, eni krajši, drugi daljši čas. Tako da enostavno je potrebno prepoznati te vzorce, prepoznati te programe in jih odjebati, grobo povedano. Bodimo dovolj odprti, če nas kdaj kdo na kaj opomni. Vsi imamo ego, tu ni izjem, in tega moramo prerasti, ker drugače ne bomo zmogli zgraditi novega sveta oziroma nove družbe. Nekateri so tako veliki egoisti in tako pohlepni, da če jih vržeš v reko, še plavajo tako. Nikoli dovolj. Četrtič, radost in navdušenje. Ko se predstavlja načrt, moramo biti radostni in v ljubezni, kajti to je naša rešitev. Petič, načrt. Ljudi je potrebno naučiti, kako izvesti predstavitev domorodne skupnosti. Ta je lahko dolga največ 15 do 20 minut. Tako je sestra napisala. Jaz pa pravim, da mora biti še krajša, kajti danes ljudje v povprečju niso sposobni držati koncentracije dlje od 15 minut. Niso v stanju biti koncentrirani dlje kot 15 minut. Vsaka čast izjemam. Ljudje se tega naučijo in gredo na teren med ostale ljudi. Najprej mora vsak sam narediti možno listo ljudi, katere bi povabil v domorodno skupnost, se pravi si naj vsak izdela spisek tistih, ki jih ocenjuje za dovolj zrele. Ta spisek se nenehno dodaja, razvija in nadgrajuje.
Aktiviste je potrebno informirati, da se lahko širi mreža ljudi zelo spontano že čez dan, ko opravljajo svoje vsakodnevne stvari. Nenehno smo v stiku z ljudmi, lahko navržeš informacijo in se zvečer oglasiš na čaju ali kavi, ko je prisotna cela družina. Prisotnost družine je zelo pomembna. Zakaj? Družina je temeljna celica zdrave družbe. Vi vsi veste, kaj so v zadnjih desetletjih počeli, da razbijajo družine, in tudi mojo družino so popolnoma razbili. In celo so me okrivili za neko kaznivo dejanje, ki ga sploh nisem storil, in bil sem opran na sodišču v letošnjem letu in razglašen za nedolžnega. Se pravi, ves čas delajo proti tistim, ki smo jim trn v peti. Tako perfidno. Meni so na primer namestili, sodni proces. Zmontirani sodni proces. In ves čas, ko sem bil v postopku, kot zagovornik nekdaj obstoječe osebe Miran Vučko, in jaz sem na sodišču opral nekoč obstoječo osebo in sprav vso krivdo in dokazal, ker sem ves čas trdil, da je to zmontiran sodni proces, in na koncu sem dokazal, da je to res. In sodišče me je oprostilo, tožilstvo se na to ni pritožilo. Tako da imam čisto vest in nikoli nisem storil ničesar od tega, kar so mi očitali, in oni seronja, ki me blati, naj se zgrize v lastno rit od nemoči, pa bom tu obelodano. Naj si ne misli, da ne vem, za katero varnostno obveščevalno službo dela in kdo je njegov šef. Meni, če nočem, ni nič skrito. Vi veste, za koga gre, jaz ne bom omenjal njegovega imena, ker tega ni vreden. Gremo naprej. Nenehno smo v stiku z ljudmi. Lahko navržeš informacijo in se zvečer oglasiš na čaju ali kavi, ali pa pridejo k tebi na obisk. Ko je prisotna cela družina, prisotnost družine je zelo pomembna. Lahko predstaviš povezave o domorodni skupnosti in se čez 2 dni oglasiš, da se o tem še pogovoriš ter prevzameš podpisane pristopnice. A ni to lepo? Gremo naprej. 6. Dodatne, podrobnejše informacije. Za vse tiste, ki želijo raziskovati, so na enem spletnem mestu potrebne predstavitve, podatki, dejstva, slovstvo in podobno. Potrebno je razbremeniti trenutne predavatelje, ker izgubljajo moč in življenjsko energijo za stvari, ki se lahko naredijo enkrat in ostanejo na spletu, ker so potem dostopne komorkoli ali kadarkoli. Tu bom poudaril še nekaj moje ugotovitve. Večina ljudi se obnaša kot prašiči, ki čakajo, da jim bo vse servirano v korito. Ko jim usipaš v korito, pa kritizirajo, ker v korito ni padlo to, kar so oni pričakovali. In sedaj je skrajni čas, da vsak posameznik dvigne rit, da se več ne obnaša kot prašič in da sam poišče, kar rabi. In da se sam educira. Vse ima na spletu. 7. Srečanja. Enkrat mesečno srečanje v živo ali na Zoomu za vse ljudi. Jaz osebno priporočam v živo. Vsakih 14 dni srečanje ožjega kroga in enkrat tedensko srečanje za operaterje za
usklajevanje. 8. Predlog za sestavo načrta. Prvič, osvetlitev trenutnega stanja. Drugič, kaj za nas pomeni sprejetje razglasa Združenih narodov o pravicah domorodnih ljudstev. Tretjič, kakšen pomen ima za nas dejstvo, da se razglasimo za domorodne? In četrtič, podpis pristopnice. Hvala sestri, ki je to naredila, in jaz sem to obelodanil, in vas bom prosil, da še večkrat preposlušate, če ste zainteresirani, nihče vas v nič ne sili, in da se skupaj potrudimo, da se domorodnim skupnostim v rekordnem času pridruži čim več posameznikov, in to dobronamernih posameznikov. To je eden od načinov, ki trenutno ni uveden nikjer drugje. Vi sami odločate o tem, ali je ta način za vas sprejemljiv ali ni. Če pa vi najdete še kak boljši način, v skupnem cilju, da nas je v čim krajšem času 15.000 in da si pridobimo mednarodno priznanje in zaščito vojske Ruske federacije, ker če ne nas lahko povozijo, tako kot so Američani povozili Indijance, ki so imeli vse pravice, povozili so jih. Tako da tisti, ki še naivno razmišljate, da lahko kar tako nekaj delamo, vedite, da je to idiotsko razmišljanje in predstava. Mi rabimo mednarodno zaščito in nas Evropska unija ne bo zaščitila, niti en predstavnik ali pa partija ali pa politična stranka itd. v korporaciji Slovenija nas ne bo zaščitila. NATO, ki je okupator Slovenije, ma kje pa, NATO bo vse naredil, da nas ne zaščiti. Slovenska Sova je v lasti nemške obveščevalne službe. To ni slovenska obveščevalna služba. In so varovari med nami, bratje in sestre. Ampak za manj, kajti de jure, se pravi pravno, smo mi že osvobojeni in sedaj je potrebno narediti hitre korake, da se nas zbere 15.000 in da dobimo mednarodno priznanje. Pričakujte, bratje in sestre, že do zdaj so nam metali polena pod noge, trenutno serijajo po meni, in še naprej nas bodo onemogočali, kajti to ni v planu njihovih gospodarjev, katerih vrh predstavlja George Soros. To sem vam hotel prenesti in če ni kakih jasnosti ali želite kakršnokoli informacijo, jaz sem odprt, napište in sem vam pripravljen odgovoriti. Raz high-fly Dolanca sem jaz ščitil kot specialec. Na velem polju priletel je s helikopterjem s svojo bando in jaz sem tam zgoraj bil odgovoren za življenje in varnost tovariša Staneta Dolanca. Zamislite, kako mi je bilo, ko sem jaz varoval najhujše kriminalce koščejske, hazarske. Pa sem to prenesel in preživel. Svojim življenjem sem odgovarjal za stanje tovariša Staneta Dolanca in tovariš Stane Dolanc ni bil edini. 3 leta sem jih ščitil bando. 3 leta so mirno hodili po hribih, po pokljuki,
povsod je njihovo življenje bilo odvisno od tega, koliko sem jaz sposoben. Samo od tega. Ja, glej, Ivica Ličen, hvala, bom prebral, kar si napisala. Jaz pa sem naredila tako in sem zelo, da sem jim rekla, da sem srečna, če si vzamejo čas, a ne, in poslušajo moje live. Bravo, obstaja več načinov, vsak način naj bo prilagojen vam in okolju, v katerem živite. In vi morate presoditi, a ne, a vas bo človek sploh resno jemal ali ne, da ne govorite nekomu, ne, ki pojma nima, ne, in ki se še bori za višji status ali položaj ali višjo plačo in ki je v strahu, da bo izgubil hišo, avto, imetje, ugled in ne vem kaj še vse. Ti ljudje pač jih sprejmite take, kot so, njim ni treba nič razlagati. Niti tistim, ki delajo za tuje varnostno-obveščevalne službe, pa se izdajajo, da so Slovenci in tako naprej. Mislim, brez veze. Nikakor Pavla Keber ni dobro komurkoli na kakršen koli način pošiljati priporočeno pošto. Nikakor. V kratkem bomo imeli poverjenike, to vam še lahko izdam, ne? In boste lahko preko poverjenikov dali naprej pristopne izjave. In to je edina prava pot. Pošta ni domorodna, ampak koštejska, hazarska služba. Spoznajte to, banka je hazarska služba. Mediji, žurnali, 24, RTV itd. To so vse hazarske službe. To spoznajte. Tudi trgovski centri so hazarski centri. Vse od hazarjev. Saj so vse pokradli ljudstvo. Potem ga pa ukinili, to sem povedal v prejšnjem live. Tako da ljudstvo pravno formalno ne obstaja. Ne obstaja. Nažalost je to tako. Kaj si mislila? Aha. Kaj si mislila, Karmen, bogi tisti, ki rabijo zaščito? Ne vem, kaj si pod tem mislila, ne vem. Ker trenutno vedite, da potekajo aktivnosti v varnostno-obveščevalnih službah, ki so vse hazarske, brez izjeme, s ciljem, da obstane ta sužnjelastniški antisistem. Vse bodo dali od sebe, tako da tudi tisti, ki smo v domorodni skupnosti, nekateri že vemo, nekateri pa še ne, kdo je kje nameščen, da izda. Izdajalci so infiltrirani vse povsod in jaz sem moteč, ker jih prepoznam, brez izjeme. Povedal bom še mojo izkušnjo. Na policijski postaji so bili prisotni vsi policisti in policistke, vključno s komandirjem, in preden so me peljali v Novo mesto na sodišče, sem ji povedal to, kar je res, kompletno. Postrojba je bila tam. In sem jim rekel, fantje in punce, dobro me poslušajte, še malo pa bi prišel trenutek, ko se boste morali opredeliti. A boste še naprej služili tej kriminalni bandi, tej mafiji, ali pa boste pristopili na stran ljudstva. Med sabo so se spogledali in en mlad, visok policist, moški, poba mlad, mi je rekel, nič novega nismo vedeli, vse to mi dobro poznamo, smo že o tem razmišljali.
in vemo, kaj bomo storili. Se rekel, vsaka vam čast, bratje in sestre, lep dan vam želim, pol sta me pa dotična peljala na sodišče v Novo mesto, pa sem v policijskem avtu še live naredil. Je zadokumentirano. Tudi Pavla Keber za nadaljne načrtujemo srečanje na Koroškem, vendar tukaj moramo upoštevati vse možne stvari, ne? Med drugim tudi to, da udeleženci ne bodo na mrazu. Zaenkrat na Koroškem nimamo zemljišča, ki bi bilo v lasti člena domorodne skupnosti. A razumete zdaj? Se pravi, ne bomo imeli srečanj na tujem terenu. Na terenu, kjer ima jurisdikcijo antisistem. Kajti teren, na katerem živi domorodna družina ali posameznik, niti policija, niti vojska, niti inšpekcije nimajo nobenih pristojnosti. In to po zaslugi ekipe, ki je pred leti, mislim, da je to bilo 2018, to bom še bral v enem od naslednjih javljanj, kdaj je bila de jure pravno formirana domorodna skupnost. Zakaj bi mi organizirali nekje prireditev, na kateri ima jurisdikcijo policija, vojska, inšpekcijske službe itd. Pa to ne pride v poštev, pa saj nismo idioti. Če je pa to na ozemlju člena domorodne skupnosti, tam nima noben državni organ ali pa institucija, nobenih pooblastil, nobenih. Ukolikor se pojavijo, lahko nastopajo samo individualno, kot osebe. Nobenih pooblastil nimajo. Nimajo nobene pravne podlage. Tako da, če na Koroškem, recimo tisti, ki ste že v domorodni skupnosti, najdete nek idealen plac na zemlji, kjer živi domorodni človek, živ človek, lahko mirno organiziramo tam srečanje. Drugače pa ne. Jaz sem se odločil, da nobenega srečanja ne bom organiziral, če ni to na ozemlju domorodne skupnosti. Zakaj bi izzivali, če je to nepotrebno, in zakaj bi bili budale, če tega ni treba? A razumete? Zakaj bi delali probleme? Saj jih ne potrebujemo. Mi potrebujemo svobodo, bratje in sestre. Problemov je že itak preveč. Še kako vprašanje? Tako da je na vas, ker tisti moment, ko se bodo organizirala srečanja, kjerkoli in kdorkoli jih organizira, sem jaz končal svojo nalogo. In tudi vključil sem se v to samo zaradi tega, ker zadnja srečanja, ki smo jih imeli, niso nakazovala jasnega cilja. Jasen cilj je v rekordnem času 15.000 členov in posledično mednarodno priznanje. Dokler pa nimamo mednarodnega priznanja, smo omejeni. A razumete? A je omejen človek lahko svoboden? A lahko potem živi v skladu z naravnim pravom? Še to bi na koncu,
Kaj pomeni biti Slovenec? Tu je nekdo napisal, hvala Marija Bencak, to je pomembnejše kot to, kar sem hotel povedati. Domorodni skupnosti se lahko pridružijo vsi, ki živijo na ozemlju nekdanjih domorodnih skupnosti. Vsi. Tako da imamo že sedaj člene iz Pule, člene iz Čakovca, iz Hrvaške. Nismo omejeni. Mi nismo omejeni z administrativnimi mejami umetno ustvarjenih kao republik. V bistvu so to firme, korporacije, ki so ukradle zemljo domorodno in ukinile ljudstvo 96. leta. Govorim o pravnih postopkih in o delovanju, ki je prikrito in zakrito večinski populaciji. Pojma nimam, Karmen Kastelic, koliko nas je že, ker nihče o tem še ne vodi evidence. Tako da bo potrebno vse evidence zbrati. Nekatere evidence so podvojene, ker so nekateri po mailu pošiljali pristopno izjavo, potem so se pa pozneje še na enem od naših srečanj, ker niso dobili odgovora. Tako da bo potreben čas, da se evidence uredijo. Potem bom pa povedal, ko bo čas za to, bom povedal, koliko nas je že. Tisti iz Zadra se ne morejo, Ivica Ličen, prijaviti, zato ker tisto ni pod jurisdikcijo starovedskih domorodnih skupnosti slovenskih. Tako da si poglejte, še enkrat pojdite na ljudsko pisarno, imate na internetu, kliknite, preberite, kaj je domorodna skupnost in poglejte si, recimo, zemljevid iz 15. stoletja. In to, kar sedaj delamo, je edina rešitev za slovensko ljudstvo. Pravno formalno je vsak člen v domorodni skupnosti živ človek. Zato poleg pristopne izjave morate podpisati in razglasiti, da ste živi. Ne more neka oseba, ki je mrtva stvar, pravno gledano je to mrtva stvar, biti obravnavana kot živ človek. Brane, hvala, da si se pridružil. A imaš ti kako vprašanje zame? Kdorkoli, če ima kako vprašanje zame, naj mi ga postavi. Če ni vprašanje zastavljeno, ne morem odgovoriti. Lahko pa. Sonja Manica, tudi ti si svetlobna dušica. Imamo še koga, če ne bom jaz kar zaključil. Mislim, da sem vam danes prenesel dovolj. Tu bom samo dal to objavo na javno. In dobrodošli vsi. Vsi ste dobrodošli v domorodno skupnost. Kajti domorodna skupnost nima nič skupnega. Ne z administrativnimi mejami, ne s korporacijo Republika Slovenija. Nič. Glej, Mateja Brecko, to je v redu, ne? Sedaj se podpisujejo samo pristopnice. Se pravi, vsak, ki je podpisal pristopnico, se bo moral še razglasiti za živega. Kajti ljudska pisarna je samo del domorodne skupnosti.
To se pa pozanimajte in naj vam Brane Habič pomaga. Tako da še podpišete izjavo o tem, da ste živi, da razglasite, da ste živi, da niste izgubljeni na morju. Kajti takoj po rojstvu vas proglasijo za izgubljenega na morju. Vsakega dojenčka so proglasili za izgubljenega na morju in še danes velja, ko je to že odrasel človek, da je on izgubljen na morju. Po 7 letih, izgubljenosti je zaveden kot mrtev. Želel bi, da dojamete, da razumete to veliko manipulacijo. Vsak Ivica Ličen, ki pristopi, se mora opredeliti, kateri domorodni skupnosti pripada. Tako da tam, kjer ti živiš, je domorodna skupnost Štajerske. Tudi tukaj, kjer sem jaz še trenutno, je domorodna skupnost Štajerske. Ko se bom preselil, bom v domorodni skupnosti Zala. Bravo, Brane! Kolikor bodo ljudje aktivni in koliko bodo vložili energije, tako hitro bomo ven iz tega sranja, v katerem se sedaj nahajamo skupaj z večinsko populacijo, ki pojma nima ali pa noče vedeti, zakaj gre. Ivica Ličen, glej, če tvoja sestra sebe razglasi za domorodno, potem je tisti kraj, kjer biva, odločujoč. Še kako vprašanje, lahko še s čim pomagam? Jaz vam samo pomagam k osvoboditvi, bratje in sestre. To počnem ves čas. Jaz bi lahko bil tako, kot sem bil, dokler me niso poklicali iz Srbije, če lahko pomagam k osvoboditvi. To je bilo 2000, kdaj je to bilo? Več niti ne vem, 2020. leta, mislim, da marca. Ja, marca 2020. sem dobil ponudbo iz Srbije, če lahko pomagam k osvoboditvi srbskega ljudstva. In takrat sem se spet aktiviral. Do takrat sem pa, odkar so mi družino razbili, deloval iz tako imenovane ilegale. Ilegala se pojmuje delovanje, brez da bi kdo za to vedel. Tako da se zahvaljujem svojim bratom in sestram, doktorju Dušanu Dunđerju, doktorju Bogdanu Popari in vsem tistim, ki so ugotovili, da sem zadostna kapaciteta, da lahko nekaj pomagam in naredim, kajti tu je šlo za veliko zaupanje. Zaupali so mi in ni jim žal. Tako da sem tudi jaz določil datum in uro osvoboditve oziroma srbskega ljudstva. To morate vsi vedeti. Lahko se Dušanka Ilić še enkrat preveri zemljevid. Vkolikor se Zagreb nahaja na področju nekdanje domorodne skupnosti, se lahko mirno, Dušanka, pridružiš. Mirno. Tako kot sem vam rekel, svet po marcu mesecu 2. leta niti približno ne bo tako, kot je zdaj, pa naj se razni izdajalci slovenskega ljudstva še tako trudijo, da bi to onemogočili. Nimajo šans. Nobenih. Tudi podaljševanje agonije ne pride več v poštev, zdaj bo šlo vse po hitrem postopku. Kompletno vse.
razpad Evropske unije, propad NATO, propad Amerike. Vi dobro veste, da lahko Ruska federacija v 5 minutah zravna London City in celo Anglijo z eno potezo. Tako. In če bodo ti koščejski prostituteki insistirali pri tem, kar počnejo sedaj, se bo to tudi zgodilo. Konec je časa kompromisov. Tukaj pa mediji po Sloveniji razglašajo take nebuloze, take laži v zvezi z Ukrajino, v zvezi z ne vem čim še vse. Tudi ti, ki v Sloveniji podtalno delujejo v varnostno-obveščevalnih službah nemških, v kratkem bodo brez službe in proti njim se bo vodil proces na vojaškem sodišču. Zakaj? Zato, ker Nemčija s pomočjo ljudstva pristopa k BRICS-u. NATO pakt in izdajalci nemškega ljudstva, tudi oni so Slovenci oziroma Slaveni kot mi, pa dobro vejo, zakaj gre in tega ne dovolijo. Tako da se iza kulis v Nemčiji sedaj odvija nekaj, kar bo tako počilo, da Bog pomagaj. Kajti ljudstvo v Nemčiji ne trpi Evropske unije, ameriške diktature in tam bo dosti hujše kot v Sloveniji, ampak se bo zgodilo prej kot v Sloveniji. Počilo bo. In to bo fejst počilo. Kakor veste, bom prešaltal še na, geopolitično sceno evropsko. Kakor veste, je Finska zagrozila Ruski federaciji, da bo postavila vodljive nuklearne rakete na svojem ozemlju. In to, tako kot v Sloveniji, ni sklenilo ljudstvo, ampak izdajalci ljudstva na Finski, v Finski. Pizde izdajalske. Njihova vlada in vse inštitucije. V Sloveniji so vse inštitucije, vključno z vlado, izdajalci slovenskega ljudstva. Kak bo odgovor Ruske federacije? Ne vem. Če se ljudstvo na Finskem ne opredeli in izrazi potrebo, da javno pokaže, mi se ne strinjamo z odločitvami vlade, bo ohranilo življenja. Vkolikor tega ne bodo naredili, Rusi ne bodo imeli niti enega argumenta, da jih pustijo pri življenju. Se pravi, da bo Finska, če bo šlo tako naprej, kot gre zdaj, prva zravnana z zemljo. In to v nekaj minutah. Viktor Lesar. Pošta je, sem že prej povedal, koščejska služba, hazarska služba je pošta. Kako lahko ti pošti karkoli zaupaš? In v tem hazarskem sistemu ima pošta najvišjo ustavo. Ko je ljudska pisarna pošiljala pošto, uradno pošto v Ameriko, pa še na neke vitalne pozicije, ta pošta sploh ni prispela do tja. Kako si pol ti lahko siguren, da bo tvoja pošta prispela na naslov? Zato smo določili poverjenike, preko katerih bo šla pošta. Isto, kako si ti lahko siguren, če imaš prihranke na pošti, da jih bo zjutraj še imel. Bo šel na internet, prazna stran. Govorim o bančnih storitvah. Banka ne obstaja več.
Boš prišel pred banko, piše zaprto. To pričakujte, to se je na Kitajskem že zgodilo. Tako da se ne poslužujmo hazarskih institucij in njihovih uslug. Počakaj, Dijana Benkovič, ker za večino domorodnih skupnosti poverjeniki še niso določeni in imamo direktno demokracijo, se pravi, da večina odloča, poda se predlog, večina odloča da ali ne. Ne more si kar nekdo zmisliti, zam pa jaz poverjenik, Dijana Benkovič. Trenutno celo Prekmurje spi, oziroma cela železna in dol Zala spi. Treba je to zbuditi. Jaz sem se odločil, kolikor se bodo ostali členi strinjali, da prevzamem železno in Zalo, da tam prebudim ljudstvo. Če me pa kdo pri tem prehiti, bom pa prav vesel. Prav vesel bom. Pa da se tam določi poverjenik. Zaenkrat je to vse. Glejte, to so goli začetki, mi še nismo niti šli skozi predporodne krče. Ja, razumete? Čeprav smo de jure, pravno formalno, že rojeni. Tako da ljudje imajo, kako bi vam povedal, ljudje imajo eno predstavo, da je tu že vse urejeno in da se samo pridružijo in da je že za vse poskrbljeno. Ne. Zato bomo poskrbeli šele po de facto priznanju mednarodne skupnosti. Prej pa ne. Prej se bo vse postopoma, korak po korak, urejalo. Zakaj hitimo? Zato, ker poznamo agende 2035, 2030, 2025, 2020, vse agende poznamo, vemo, kako se odvijajo, vse je naprej predvideno. Se spomnite, kaj je Klaus Schwab rekel? Ničesar ne boste imeli, pa boste srečni. Hvala idiotu Schwabu, komu jebe mater, njemu in celi fašistični strukturi, ko jim jebe mater. Ne dam. Svoje svobode ne dam. Svoje integritete ne dam. Svojih potomcev ne dam. Svojih bratov in sester ne dam. Ni cene. Prokleti Klaus Schwab. Amen. In Kurz gleda vsakega, ki ga podpira. Prokleti transhumanizem. Proklete digitalne valute. Javno, preklinjam. Naj pocrka vse. Vsa tehnologija naj pocrka. Vse, kar so planirali za to, da iz človeka naredijo zombija in stroj. Se pravi, to imajo v planu, da nas biološka od Boga ustvarjena bitja združijo skupaj s svojo tehnologijo in da dobijo poslušne, ne vem kaj, zombije. Prokleta banda in prokleto človeštvo, ki to dopušča. Tako da hudo bo, bratje in sestre. Ja, razkaj, flaj, samo analiziraj njihove priimke. Če analiziraš priimek onega idiota ukrajinskega Zelenski, kaj dobiš? Naj zlo zmaga. Meni je žal, ker pojma nimate, kakšne magije so za tem. Besedne magije.
In vedite še to, da vsi tisti, ki so na javni sceni, so potomci bivših klavcev, kriminalcev in vsi imajo viška hazarske krvi. Vsi, ki so na Helmu ali Balkanu na vodilnih pozicijah, vsi so potomci prejšnjih klavcev, fašistov, izdajalcev, iztrebljevalcev ljudstva. Vsi, brez izjeme. Oni veliko dajo na krvno linijo. To jim je primarno, krvna linija. In to je treba odjebati. A ne moreš odjebati, če si ljudstvo oziroma populacija želi vladavine. Ja, bolj pa naj crkne skupaj s svojimi vladarji. Pa ne želim je nič slabega, ampak taka je posledica. Gledam, kako veselo se po Sloveniji, pa ne samo po Sloveniji, bohoti 5G mreža. Pa to je najhujše vojaško orožje NATO pakta, oziroma nekoga, ki upravlja z NATO paktom, ki je iznad NATO pakta. In oni tam povsod po mestih montirajo 5G žarnice, montirajo 5G repetitorje, eno, drugo, tretje. Populacija je pa tiho. Ja, v redu. Če je zdaj tiho, začasno, bo pozneje tiho za večno, ker ko to aktivirajo, vsi cepljeni samo popadajo po tleh. Viktor Lesar, že sem odgovoril. Poverjeniko je potrebno dati. Poverjeniko. Ali pa prid lepo na našo prireditev, pa tam izpolniti pa predati. Vse drugo je riskantno. Nihče ti ne garantira, da bo to prišlo. Lahko se zgodi, da boš po 3 do 5 krat pristopno izjavo pisal. Ker te bodo onemogočali. Še kakšno vprašanje? Je potrebno še kaj pojasniti, bratje in sestre? Jaz sem danes razpoložen. Pokazal sem jim, kako so bedni, nemočni. In tega ne bi naredil, če ne bi zjutraj že za zajtrk tako rekoč napadli z vremenskimi orožji Izole. Sem rekel, opa bato, pa kaj še? Evo vam kaktus urit. Ne dam. Ni moranja, Karmen Kastelic, veš. Mora se samo oditi z tega sveta, ko je čas za to. To je edino, kar se mora. Pa ničesar drugega ni treba. Nobenega moranja ni. Na moranje ste bili do zdaj navajeni, pa na pogovojevanje. Če ne boš naredil tako, bo pa tako. Imeli smo 2 vladavini strahu. Ja, tak. Civilno oblast ali posvetno oblast. To ni bila civilna, ampak posvetna oblast. In imeli smo cerkveno oblast. In njuno najhujše orožje, to je v bistvu ena oblast. Njuno najhujše orožje je bilo kaj? Strah. Ko jim jebe mater, a je koga med vami česa strah? Pa se vprašate, zakaj več ni strahu? Zato, ker nekdo skrbi za to, da neutralizira to, kar oni počnejo. Zato niste v strahu, bratje in sestre. Za vse je poskrbljeno, ampak za vašo osvoboditev morate vi dvigniti rit. Ne bo nihče namesto vas jedel, pil, dihal, niti se osvobajal. To morate sami. A boste to storili ali ne, je vaša stvar. Svobodna odločitev.
Pa kaj ste vi normalni? Pa odkot ti ta neumnost, da bi kdo zgubil pokojnino zato, ker se je razglasil za živega? Prosim vas, bratje in sestre, educirajte se. Ivica, joj, tam imaš časa v Halozah, čitaj, vse je objavljeno. Če se ti razglasiš za živo, potem je oseba, ki nastopa v pravnem prometu, tvoja lastnina, ni več lastnina korporacije in tvoja penzija oziroma pokojnina prihaja na osebo, to pa nisi ti. Ti pa upravljaš s to osebo. Popolnoma napačne predstave, zato pa vse tako počasi gre, ker ste leni, brat, leni ste se educirati. Nič vas ne obsojam, ampak to je res. A razumete, bratje in sestre? Za svojo svobodo morate sami poskrbeti in morate pridobiti znanje. Imate ga na razpolago. Samo jaz vem, kako je hudo, jaz vas razumem, kako je hudo spremeniti stare navade in stare programe. Tako je odpor, tako je upor. Bom že. In tako naprej. To so normalne reakcije, ko se pojavi nekaj novega, je tako. Ampak te reakcije hitro minejo, ko te nekdo drži za vrat, ko ti nekdo ogroža tvoje zdravje, tvojo družino, tvoj obstoj, tvoje potomce. Ničesar ne izgubiš, samo pridobiš, če se razglasiš za živo ali pa za živega. Samo ogromno pridobiš. S tem, da sem jaz naredil, recimo, za razliko od vas, vam tega ni treba narediti, drastično potezo. Jaz sem ukinil osebo, zradiral sem osebo, zradiral pravno osebo. Tako da nikogar v pravnem prometu ne zastopam, ker tistega ni. Jaz sem to zradiral, jaz sem se odločil za drastično potezo, vam se pa ni treba. Tako da sem se odrekel in v pokojnini, nimam bančnega računa, nimam osebe, ničesar ni od tega, a razumete? Vam to ni treba. Pa seveda lahko vnuke zraven upišeš, ampak v soglasju z njihovo mamo. Z njihovo mamico. Se pravi, da najprej razmišljaj v tej smeri, da se mamica pridruži in potem ona, tvoje vnuke, lepo, brez problemov, upiše v člene domorodne skupnosti. Še enkrat, nič ni tako, kot si predstavljate, zato so pomembni ti, kako bi povedal, prenosi znanja, prenosi informacij na vsakemu razumljiv način. Kajti nekdo, ki je tak strokovnjak, pa še pesniška duša, kot je Primož, na primer, nima časa, da bi na vsakemu posamezniku razumljiv način razložil stvari. On zato nima časa. Imamo pa mi. Jaz namesto, da grem zdaj počivat, je zmeraj, ko je čas za počitek, naredim live. Se javim v živo. Vmes pa delam, non stop, 24 ur na dan. Ko mi oči grejo skupaj, grem za pol ure, 1 uro, največ 2,5 uri, včasih luksus je 3,5 ure počivat, pol pa spet delam. Jaz nimam ritma kot vi. Jaz niti ne vem, kater datum je, če ne pogledam. Nisem odvisen, ne od koledarja, ne od ure.
Še kaj? Povejte. Z besedo na dan. Pa saj to že ves čas počne Marinka Jordan, ne? Tudi ko sem v jeziku Helma, v balkanščini imel live, vse je dokumentirano, na YouTube, Rutube, na vseh kanalih je vse dokumentirano, čez 3000 liveov sem naredil do zdaj, krepko čez 3000, vsi so na razpolago, in sem vesel, da zdaj lahko delam tudi v slovenskem jeziku. Zakaj? Zato, ker se trudim, da sem jasen, glasen, razumljiv vsakemu, tudi otrokom. To, a je mene antisistem Karmen izbrisal ali ne, ni moj problem. Zame oseba ne obstaja, zame pravna oseba ne obstaja. In imam obvestilo agentom sistema, da nisem v pravnem prometu. Nimam bančnega računa, nimam naslova bivališča, nič nimam, nič. Jaz, živ človek, živim na svoji materi zemlji. Pa kamorkoli pridem, se počutim, da sem doma. Take drastične odločitve, kot smo jih sprejeli, so kreatorji živega človeka, ne priporočam vam. Ina, ti si ena faca, koliko si jasen, toliko si glasen. Zato govorim z višanim glasom. Da tudi tisti, ki so naglušni, nekaj imajo od tega. To se je pokazalo, kako imam prav. Pa ni važno, imam prav ali ne, to je sekundarno. To se je pokazalo v petek, ko je prišla naša sestra naglušna. In ni rabila aparata, da me sliši. In tudi v mojih livejih ne rabi aparata, da me sliši. Ni se ji treba truditi. Karmen Kastelic, pod svobodnim soncem. Tudi mi smo lahko svobodni, kot je svobodno sonce, če to hočemo. Vse je odvisno od nas, od vsakega posameznika, ne od neke kurbine institucije, od nekega sranja, ki je bilo usiljeno. Se nismo mi strinjali, nihče nas niti vprašal ni, s piramidalnim sistemom. Mi sedaj organiziramo novo življenje, kjer bo mrežni sistem, tako kot ga imajo čebele. Ne pa piramidalni, podrejeni, nadrejeni, delodajalec, delavec. To si vse zradirajte ven z glave. Tega več ne bo, to je konec. Vsem politikom je čas preteko. Vsem političnim opcijam, strankam, LGBT-jem itd. Čas je potekel, konec je. Konec. Vam še to povedal, kje ni konca? Dokler populacija ima v glavi iluzijo o političnih strankah in partijah, o parlamentarnem sistemu itd. Hrani to gamat na oblasti, hrani koščejski sistem, hrani hazarje, hrani parazite. Kajti družbeno-politična ureditev v Sloveniji je parazit, ki samo jemlje in nič ne da, razen obljub. Pavla, a si to ti, pol pa mej slušalke, jaz bom vseeno glasen. Evo tako, bratje in sestre, jaz bom počasi zaključil.
Upam, da ste vsi imeli nekaj od tega mojega javljanja. Javil se bom pa še večkrat. In tisti, ki želite jutri še enkrat, ste vabljeni v Šentilj v Slovenskih Goricah ob 16. uri na podpis pristopne izjave v domorodno skupnost. In če kogarkoli imate, pazite, sobota je, če kogarkoli imate, da je dovolj zrel, pripeljite ga s seboj. Uživajte, lahko noč vam želim, lepe sanje vam želim in do naslednjega mojega javljanja. Z vse višjim, slava vse višjemu, slava rodu, slava veliki pan slovenski domovini.